V tem hotelu se je dogajalo to družabno srečanje. Vse, če pogledate v tole dvorano, je bila dejansko plesna dvorana. Zanimiva so bila novoletne veselice in pa pustno rajanje tudi. Ne, tako da je bilo zmeraj živahno. Nekaj je bila najbolj ljubi spočišča, če bi zdrnes pa je, kako je plurno nudr. Še zdaj se spomnim, kaj čaki, kaj smo gledali. Ples na vodi. Ja, tudi. To je bil prvi barvni film. Prvi barvni film, ja. Pa Hamlet, recimo. Zlato Prago. Pa Zlata Praga. Prvi je bil tisti barvni. Že za časa vojske je bil. Časa vojske je bil Zlata Praga, veš?